občutke. Je terapija, ki te odtrga od vsakdanjosti, iz stresa, iz otopelosti čutov, s poživljajočo kinematografijo, ob opojnosti vinskih dražljajev. Hudi Maček Grossmana je pač tak. Piha, praska, se igra z miško in zadovoljno prede ob najljubši kapljici. Je vihrav in drugačen, vidi, kar drugi ne vidijo. Tudi v temi. In ravnokar se je zbudil. Rad bi rekel, da nisem nič presenečen nad vašo gostoljubnostjo, ravno zaradi tega, ker poznam te kraje. Vem, da je festival vsako leto zelo živahen, zelo zapeljiv, ravno zaradi te kombinacije filmov, ki malo ježijo kožo in se potem seveda hladno vino prileže, da se koža spet neha ježiti. Jaz sem prepričan, da bo tudi letos festival uspešen, da se boste imeli dobro, da boste hvaležni organizatorjem, da z vsem tem entuziazmom, ki je potreben, vsako leto, zdaj že 12. organizirajo ta festival, pripeljajo v Ljutomer pomembne filmske ustvarjalce, pomembne in zanimive filme in da se bo to nadaljevalo v nedogled, tudi ko se bodo zvrstili vsi tisti ministri, ki bodo prišli za mano. Tone Stojko seveda s temi fotografijami se vrača nekoliko nazaj ali pa precej nazaj na začetek svoje kariere. Danes smo na poti do sem računali, da je pravzaprav že minilo 45 let od prvih teh fotografij, ki so tukaj predstavljene. Tone je dobil nalogo predstaviti svoje fotografije na temo filma, na temo filmskih zvezd. To je izjemno dobro opravil, kajti tudi mene, ki poznam njegovo delo, so nekatere fotografije tukaj presenetile, vidim jih prvič in tako je seveda tudi z vami vsemi, verjamem, kajti nekatere fotografije resnično je potegnil iz arhiva, iz prahu, tako rekoč, čeprav pri Tonetu prahu na negativih nikoli ni, kajti tako skrbnega fotografa in dokumentalista seveda težko najdemo, kot je on sam. Pa vendarle, ta razstava potrjuje tudi tisto, kar Tone v svoji fotografiji vedno pravi, da je ves svet, pravzaprav njegov oder, vsi ljudje na njem, njegovi portretiranci, njegovi igralci. In tako kot se s temi fotografijami zazira med filmske zvezde, med svetovno filmsko srenjo, če tako rečem, 70-ih let, hkrati gleda tudi nazaj.